Anže, zdravo. Zdravo, Maruša. Po sili razmer ti tokrat maham z povezave ADSL 10/4. Kje si pa ti, na kakšni hitrosti? Ja, jaz sem na 50-50, tako da... Na optiki, ne? Ja, na optiki. Okay. Maruša Kerec in Anže Tomič. Že v vaši najljubši aplikaciji za podcaste. V minulih dveh epizodah Odbite dobite sva govorila o veliko višjih hitrostih in ogromnih številkah. Omrežje 5G je v ospredju najnega zanimanja. Priporočava seveda pogled operaterjev na mobilno prihodnost in razlage doktorja Boštjana Batagelja. O tehnologiji smo se pogovarjali, pa tudi o skrbi za zdravje in teorijah zarote. Odbita dobita. In danes bova še malo razbijala stereotipe in teorije zarote na dovolj hitri povezavi, po moje, da se slišimo. Nec Slukan, dobrodošel v Odbiti. Lepo pozdravljena. Mladi raziskovalec Fakultete za družbene vede si, ne? Kaj še počneš? Trenutno, glede na to, koliko je treba mailo odpisovati zaradi dela na daljavo, ne prav kaj dosti več drugega, razen tega, da pišem doktorat in se ukvarjam študenti in občasno zvečer se posvečam potem kakšnemu svojemu strokovnemu hobiju, med katerim sodijo tudi teorije zarote. Ja, čudni časi, se strinjamo zagotovo vsi trije. Po svetu so se na plakatih protestnikov znašli stavki, kot so ne cepljenju, pa ne chemtrailom, pa ne maskam, pa ne omrežju 5G. Pa seveda novice, da je virus nastal v laboratoriju, kar je širil tudi ameriški predsednik in kar je Twitter vestno brisal, pa sežiganje baznih postaj mobilnih omrežij v Veliki Britaniji, kar je z retviti podpiral tudi predsednik slovenske vlade, pa Bill Gates se je znašel med vsem tem kot glavni krivec, pa kaj vse sem izpustila? Ja, iluminati pa... Kaj so že kuščarje, ki nam vladajo? Ne, sicer je pa ta, vsaj 5G, je res nekako zajel domišljijo ljudi, se meni zdi, saj jaz sem prvič pričal nečemu takmu iz tehnološkega sveta, bomo videli danes, če se je to še kdaj dogajalo, ampak ja, je res noro, ker se je ta teorija začela, mislim, da je Wired, bomo dali v zapiske linke, naredil en lep popis, kako je to vse skupaj sploh vzniknilo. Ne? In ja, je šlo za nek lokalni časopis v Belgiji, kjer je nekdo, ki ne bi bil zdravnik, a znanstvenik, tako omenil, se res 5G, več ali manj vse povzroča. In potem ta časnik je sicer potem že zbrisal ta članek, ampak to je bilo dosti, da se je vse skupaj potem res prišlo do ta pravih požarov v Veliki Britaniji, ne, ko so zažigali tiste antene oziroma bazne postaje. Odbita dobita. Prvo vprašanje, ki mislim, da se ga moramo lotiti, ker je to tvoj, kako si rekel, strokovni hobi. Tako nekako, ja. Kašen je dober recept, da neka teorija zarote sploh nastane? Kaj vse potrebuje? Pa da je dobra, ne, taka, da se prime? Uf, kako nastane neka specifična teorija zarote, tle je verjetno na delu več poti. Ne? Že v začetku se moramo zavedati, da nek milje, kjer teorije zarot konstantno nastajajo, zmeraj že je med nami. Posebne priložnosti so tiste, ko določene teorije zarote kvečemu postanejo del nekega širšega diskurza, postanejo bolj razširjene med ljudmi in tako naprej. To bi pa rekel, da so neka obdobja večje negotovosti. Zdaj recimo v 70-ih je ameriški sociolog Colin Campbell opisal to, če mora sam rekel, kultni milje. In to je tisti del družbe, dajmo reči, ki konstantno poganja naprej to, če mora bi danes rekli teorije zarote. To je pa milje recimo institucij alternativne medicine, alternativne vednosti, novih religij, robnih političnih nazorov, ki so pogosto utemeljeni na teorijah zarote, ampak do tega še pridemo. In zdaj nekega univerzalnega recepta, kako pride do tega, da se teorija zarote prime, ni. Je pa treba poudariti par stvari, ne? Da se pojavijo vsakič, ko pride do neke družbene spremembe, ki jih posamezniki dojemajo kot neko spremembo usiljeno od zunaj in izven njihove kontrole, ali pa ki ruši to, čemur je britanski sociolog Anthony Giddens rekel neka ontološka varnost. Ne? Se pravi,
naš občutek, da bo naslednji dan nekako primerljiv s prejšnjim in da se lahko zanašamo na neke standardne koordinate tega, kako življenje teče dalje. Ko se to občutje te varnosti nekako začne lomiti, takrat navadno ljudje iščejo uteho v teorijah zarote. In če zdaj samo navedem dve stvari, ki sta tukaj v ospredju, ne, se pravi, imamo na eni strani te teorije zarote glede 5G omrežja in na drugi strani teorije zarote v zvezi z globalno pandemijo. Ne samo, da je zgodovina polna teorij zarote, ki so navadno nastopile ob pandemijah, namreč imamo od primerov tega, kako so že za časa te črne smrti, te velike srednjeveške kuge, pogosto obtoževali jude za to, da prinašajo te bolezni med v vasi, v med populacijo in tako naprej. Imamo primere tega, ko je recimo, ne vem, izbruhnil AIDS, mislim, da je bilo to konec 70-ih, začetek 80-ih, ko je dejansko celo Sovjetska zveza financirala raziskavo iz čisto političnih razlogov, da bi skušala dokazati, da je to virus, ki je bil narejen v ameriških laboratorijih. In to predstavila na kongresu Zveze neuvrščenih kot ugotovitev leta 1984 v Harareju. Ampak to je ena stvar. Ne? Se pravi, bolezni so, oziroma pandemije so ena taka stvar, ki sproža teorije zarote. Potem vzamemo 5G. Pred 5G-jem, ki ga danes veliko teoretikov zarote povezuje z koronavirusom, verjetno se opazdi, da je na socialnih omrežjih zelo razširjena ta teorija zarote, da dobesedno 5G oddajniki povzročajo koronavirus, seveda v tistih primerih, ko koronavirus pa obstaja. Ne? To je, zelo podobno situacijo smo imeli s 3G in 4G. Ne samo, da sta bile te dve omrežji pri nekih teoretih, ki jih zarote problematični, sicer v nekem manjšem obsegu, kot je 5G, ampak obstale so teorije zarote, ki so direktno recimo v letu 2003 povezovale upeljavo omrežja 3G in izbruh SARS-a. In po drugi strani smo imeli leta 2009 ljudi, ki so našli povezavo med omrežjem 4G in izbruhom prašičje gripe. Skratka, to, da se skuša najti za neke take fenomene, kot so epidemije, potem razlago v nekih, dajmo reči, fantastičnih interpretacijah nekih drugih sprememb, ki se odvijajo, in potem neki interpretaciji, ki pravi, kaj se v resnici zares odvija, ne za to fasado, ki jo vidimo, to je nekaj vse prej kot novega, ne samo v trenutnem času, da jim reče pravi v zadnjih, ne vem, 15-ih, 20-ih letih, ali pa če se še bolj zožamo od neke širše dostopnosti in interaktivnosti svetovnega spleta, ampak to je v bistvu nekaj, kar nas spremlja že skozi dober del zgodovine. Želela sem samo dodati, da malo sem razočarana, da ni nekega originalnega recepta, ker vse zgleda tako zelo podobno in na podoben način uspeva. Ampak ja, zdi se mi še vedno neverjetno, da se nam to dogaja leta 2020, da kljub vsemu dostopnemu znanju in znanosti ljudje iščemo svoje neverjetne razlage sveta. Naj se ti zdi, da lahko koga okrivimo za to? Družabna omrežja, politiko, nas same, znanost, lahko na koga porinemo, potisnemo krivdo, da bi tako lažje našli pot iz teh zablod pa iz teorij zarot v prihodnosti? Teorije zarote, če lahko rečemo to, da je to njihov univerzalni recept, ne, zmeraj to, kar se dogaja, interpretirajo kot posledico spletkarjenja in dogovarjanja nekih družbenih skupin, ki dejansko nosijo družbeno moč za to, da lahko spremembe neke uvedejo, oziroma so te spremembe v bistvu samo nek cover-up za to, da se prava sprememba, tista, ki se skriva pod njimi, uvede. Tako da, če z univerzalni recept mislimo nekaj tacga kot, ne vem, univerzalno formo teorijo zarote, mislim, da bi najbolj
da je to še najboljši približek temu, kako jo nekako predelimo. Se heca malo. Kar se pa tiče druge stvari, velikokrat sem se pogovarjal z ljudmi, kje poiskati krivca. Mislim, enostavnega odgovora na to vprašanje ni zaradi tega, ker krivca ni enega. Mislim, da se gre zmeraj za serijo najrazličnejših procesov. Potegniti iz rokava magično besedo internet ali pa družbeno omrežje ali pa algoritmi je zmeraj ful hudo preponestavljoče. To je tako kot, če pogledate pri lažnih novicah. Ne? Veliko se govori o temu, algoritmi, ki porivajo naprej lažne novice. Ampak zakaj porivajo naprej lažne novice? Zaradi tega, ker te lažne novice dobivajo neko večjo mero pozornosti. Algoritem nima nobenega interesa po sebi, da bi naprej porival nekaj. Algoritem samo vidi, kaj se prime med, če lahko tako rečem, med neko skupino prebivalstva. Tako da, zakaj danes vse te teorije zarote? Ok, od tega, da imamo neko širšo ljudsko dostopnost spleta, ne, se pravi, v zadnjih 10 letih je zmeraj več ljudi prišlo na net, ne, se pravi od mehnih otrok do vaše babice, do tega, da obstaja, ne vem, precejšen segment ljudi, ki nima neke, dajmo reči temu, informacijske pismenosti na ravni, ne vem, nekega raziskovalnega novinarja ali pa nekega znanstvenika ali pa kakorkoli, da bi znal razbrati že nekaj takega, kot je, ne vem, preverljivost in kvaliteta nekega vira in tako naprej. Ob temu, da pa če pogledate, navadno se teorije zarote širijo oziroma so relativno pogoste pri ljudeh, ki čutijo, da z njihovim življenjem ni vse tako, kot bi moglo biti in potem najdejo v teh ljudeh neko primerno podlago, v katero se usadijo. Kaj delajo teoretiki zarote? Ne? Navadno imajo klasičen njihov diskurs je razsvetljeni jaz oziroma razsvetljeni mi versus ovce. Ne? Se pravi, tle se gre za en močen element tega, kako ti vzpostaviš en alternativni vrednostni sistem, ki temelji na interpretaciji sveta, po kateri si ti eden izmed redkih, ki je spregledal luč, ne, pravi pravo resnico, do čimer ostali živijo v temi ignoranci, so kot nekje na dnu Platonove votline, ti si pa tisti, ki je prelezel nekako ven na vrh. In zato boste tudi opazili, da je tako težko v bistvu fact-checkati ali pa z dejstvi govoriti proti nekomu, ki zagovarja neko teorijo zarote, zaradi tega, ker se preprosto te teorije zarota te oklepa, kot da bi se gre za košček njega samega. Ne? Po drugi strani pa tudi moje poznavanje bioloških znanosti oziroma nasploh česarkoli, kar ima veze z medicino, je absolutno nično, no? Oziroma vemo temu zelo malo. Zanašam se na neke vire, na neke znanstvene avtoritete, ki imajo v mojih očeh neko kredibilnost. Ne? In problem očitno nastane, ko te avtoritete v očeh nekaterih drugih te kredibilnosti nimajo več. Prej si že omenjal pač 3G in 4G. Ja. Ne? Da so, jaz moram reči, da je šlo to popolnoma mimo mene, pa se zdaj tehnologijo pokrivam že kar nekaj časa, saj za 4G mi mogoče lahko takrat zvedu. Zdaj sicer ne vem, a me to pomirja, da je to s 5G neka ponavljajoča se zgodba, ne? Ampak koliko je potem res važno to, da zdaj imamo pa vsi telefon v žepu, pa vsi imamo internet, pa smo malo bolj upeti v to, pač katera generacija brezžičnega omrežja je na voljo. Ne? Ker se mi zdi, da ne vem, leta 2009, koliko ljudi se je dejansko sploh ukvarjal z recimo 4G-jem ne? Ali pa s 3G-jem še pred tema. Ne? Ker tist, ki je imel telefon, ga je imel že tako je nekaj seval, ne? Zdaj v narekovaje govorim. Ampak se mi zdi, da ta 5G je res tako proporcionalno, gre za dosti večjo zgodbo, ne, v narekovajih, kaj vse povzroča, kot karkoli prej, ali se motam, ali je bilo tudi o 4G-ju takrat res taka norišnica, kot je okoli 5G-ja, pa sem to jaz pač spregledal. Jaz sem že malo pomirjena, da za 3G in 4G nisem zasledila toliko teorij zarot, ker tole zdaj se mi zdi kar zastrašujoče in se mi res zdi, da je na 5G pač nekaj tako zelo privlačnega, da se je vse to tako zelo prijelo. Pravzaprav ne vem zares, kaj bi bilo distinktivnega na 5G, ker po eni strani bi bil mamljiv nek odgovor, ne, da ok, zaradi globalne pandemije in dejstva, da smo vsi
veliko bolj zaprti doma, mogoče s tem bolj nagnjeni k neki paranoji, dejstva, da preživimo toliko več časa na socialnih omrežjih. In mogoče je treba poudariti, od uvedbe omrežja 4G, ja, smo začeli veliko več časa preživljati na socialnih omrežjih. Informacije bistveno hitreje krožijo danes v povprečju med ljudmi pri nas, kakor so par let, mislim, kakor so neki let nazaj. Ne? Mogoče, če 10 let nazaj, recimo, marsikdo ni bil aktivni uporabnik interneta, je zdaj, danes recimo je. Ne? Zakaj pa prav 5G? Mislim, da deloma gre tudi razlog poiskati v temu, da je ta 5G vroča geopolitična tema. Namreč vidite, da prihaja do tega, kako naj rečem, nekega ameriško-kitajskega turf wara, se pravi bitko za to, kdo bo dobil kateri kos pogače, kateri del ozemlja, kdo bo komu prodal svojo tehnologijo in tako naprej. Ne? In mogoče že zaradi tega, ker je ta 5G toliko bolj na tapeti nasploh, kot tema v mednarodnem prostoru, že mimo teorij zarote. Ne? In mogoče to nekak, dajmo reči, ena izmed komponent tega, zakaj je tudi med teoretiki zarote to nekoliko bolj vroča tema. Zanimivo. Politika je torej kriva, tam smo prej iskali krivce, ne hecam se. Razmišljam o tem, da me je počasi strah vseh teh novih, neverjetnih novic. Ne vem, če ste videla, Anže, midva sva se sicer že pogovarjala, pred tedni so Kitajci začeli govoriti o omrežju 6G, pred dnevi je Reuters tweetnil video, kako so Kitajci izstrelili 6G satelit, ki je lahko 100-krat hitrejši od omrežja 5G. Kitajski državni mediji so povedali, da bo namenjen gradnji pametnih mest, preprečevanju nesreč in zaščiti okolja. Trenutno zelo težko temu verjamem. Kaj šele kdo drug? Torej, so lahko tehnologije prihodnosti odličen poligon za teorije zarote in se jih nikoli v razvitem svetu več ne bomo znebili oziroma nas res mora zdaj skrbeti po novem? Ja, mislim, da pride v valovi. No, ne vem. Primer, ki ga mogoče že prevečkrat rad navedem, je ta, da nismo rabili nobenih sodobnih tehnologij, razen v tistem zgodovinskem trenutku radija, ne, zato da je stranka, katere ideološki nazori so v veliki meri bili utemeljeni na teorijah zarote, leta 1933 prišla na oblast v Nemčiji. Zato ni bil potreben internet, zato nismo potrebovali nobenih algoritmov. Kljub temu se je masovno prejela ideja, da so ljudje odgovorni za, ne vem, trenutno stanje Nemčije v Evropi, da se Nemčiji zgodila neka grozna krivica, kar v bistvu ima, mislim, antisemitizem kot komponenta nacistične ideologije je v osnovi teorija zarote. Jaz bi rekel, da vendar, da ni, zdaj mora reči, zgodovina zdaj v tem trenutku enosmerna pot k temu, da imamo, da bomo imeli več teorij zarot, več iracionalnih razlag sveta, čeprav definitivno smo trenutno v zgodovinskem trenutku, kjer mislim, da se bo situacija še nekaj časa slabšala, preden se bo dejansko boljšala, ampak ne bi bil tako pesimističen, da bi rekel, da bo nek iracionalizem, če lahko temu tako rečem, ultimativno prevladal in da je to začetek novega temnega veka za naslednjih par stoletij. Glede na to, da smo obdelali pač 5G in očitno tudi 4G in 3G, poznamo še kakšne take tehnološke teorije zarote, ki jaz moram reči, da preko tega 5G je skoraj da ne pridem, ne? Ampak nedvomno obstaja še kakšna reč, ki nas seveda. Pesti, pa smo samo ovce. Zdaj velik te 5G antipropagande na slovenskem Facebooku boste našli v Facebook skupini HARP z dvemi AI, zločin proti človeštvu. To je ime skupine, ne? In zdaj, zakaj se gre? V Alaski ima ameriška letalska divizija ameriške vojske serijo oziroma sistem nekih radarjev, nekih merilcev elektromagnetnih valovanj. V bistvu tehnični vidik vam ne znam prav dobro razložiti. Ampak ta program HARP je predmet zelo veliko teorij zarot, po katerih naj bi
pravzaprav Američani s tem imeli v bistvu bazo, iz katere lahko oni upravljajo z vremenom in z v bistvu premikanjem zemeljske skorje. Se pravi, da s tem lahko sprožajo nadaljavo proteste ali pa recimo cunamije ali pa recimo točo. In v bistvu šlo je tako daleč, da je neki let nazaj celo v ruski dumi, se pravi v ruskem parlamentu, nekaj poslancev uložilo zahtevo po preučitvi tega HARP sistema kot potencijalne varnostne grožnje Rusije. Kar se tiče drugih tehnologij, sploh vse, kar ima veze z oddajniki in elektromagnetnimi valovanji in podobno, je že ful dolgo predmet sumničavosti neke ožje subkulture teoretikov zarot. Ne? Če boste vzeli v roko kakšne, ne vem, stare edicije misterijev, ne, se pravi revije, ki kukor vem izhaja še danes in se posveča sicer predvsem bolj alternativnim zdravilskim metodam, chemtrailsom in podobno, boste verjetno kakšnih 10-15 let starih številkah našli to zelo močno obsesijo z sevanji in valovani in se poznate to karikaturo tega teoretika zarota z klobukom iz alufolije. Alufolije, ja, ki se skuša zaščititi pred tem, da bi ta valovanja vstopila v njegove možgane in ga reprogramirala ali mu brala misli ali pa kakorkoli. Naj povem, da oddajniki in zveze RTV Slovenija ne ogrožajo vašega zdravja, vam ne prisluškujemo in podobno. To je tisto, kar hočete, da ljudje verjamejo. Nejce, samo še nekaj, te 3G in 4G teorije zarote mi še kar ne grejo iz glave. Meni se tudi zdi, da pri implementaciji omrežja 5G je pač odličen čas, v katerem živimo, globalna pandemija, ampak a se spomniš kakšne neverjetne informacije, ko smo že uporabljali mobilno omrežje 3G, kaj se je govorilo takrat? Kar se tiče učinka teh novejših mobilnih tehnologij, ne vem, spomnim se, da se je nekaj časa govorilo, da bomo vsi neplodni zaradi tega, ker imamo telefone v hlačnih žepih. Aha. Spomnim se tega, da nam bodo Bluetooth slušalke možgane skurile, kaj dost prav več, pa niti ne v bistvu. 5G trenutno je res tak primer, ki je pač sem na očeh, tudi zaradi teh res bizarnih plakatov, kjer moram reči, da če primerjam tisto levo stran plakata z tistim bukoličnim prizorom, tiste ženske, ki drži jabolko in tisto kiborško, kiberpunk prihodnostjo, jaz osebno priznam definitivno preferiram ta desno stran slike, ampak to je pač stvar osebnega okusa. Nate Slukan, najlepša hvala, da si se oglasil v Odbiti dobita. Sicer ti želim dobro in uspešno proučevanje teoretikov zarot in teorij zarot, ampak vseeno, pazi, kaj bereš. Hvala lepa vama za povabilo in še, če dodam za končno modrost, teorije zarote so resna stvar, v zgodovini so imele resne učinke in vsem polagam na srce, da če poznajo koga, ki verjame v teorijo zarote, je zelo pomembno, da se teh ljudi ne smeši, da se poskušamo z njimi pogovoriti, zaradi tega, ker rušenje njihove samopodobe, na kateri veliko krat vera v teorijo zarote tudi do neke mere temelji, kvečemu poglablja sam problem. Se strinjava. Anže, prišla sva do konca miniserije o zloglasnem omrežju 5G, še vedno seveda velja, da naj jo lahko poslušalci kaj vprašajo. Res je. In to lahko naredite na afna odbita na Twitterju ali pa odbita afna rtvslobi.si, mail mava, ki ga nikoli ne omenva. Sicer so pa vse epizode seveda na val202.si poševnica odbita. Hvala vsem, ki nam v Apple Podcast dajete ocene in pa odbito pismo na newsletter. Povezava je tudi na poševnica odbita, se lahko naročite. Tako da hvala. Hvala za pozornost, se slišimo naslednjič. Nejce, hvala, čau. Čau. Hvala vama.